Četrt stoletja kasneje na ta dan praznujemo dan samostojnosti in enotnosti. Pomen sodobne zgodovine je izpostavil tudi slavnostni govornik na akademiji, predsednik vlade Miro Cerar, ki meni, da bomo le tako sebe in svoje otroke bitno znova ozavestili, da vse to, kar imamo, ni samoumevno. In da se bo treba tudi v prihodnje vedno znova skupno prizadevati, da bomo to našo Slovenijo in vse njeno bogatstvo ohranili lepo in zdravo, ter jo uspešno razvijali v skupno dobrobit. V parku pred kulturnim centrom Janeza Trdine pa so odkrili skulpturo Boštjana Kavčiča, ki je sestavljena iz dveh monolitnih kamnov. Podstavek je predstavljal kljuk, na katerem je nastalo staro jedro Novega mesta. Sam stebr pa tvorijo tri vitice, ki se razrastejo v Triglav, ne, kot naš narodni simbol. Simbolizira povezanost našega mesta in celotne Slovenije, predvsem tudi v času osamosvajanja Slovenije. In mislim, da je to, da se spominjamo te referenčne točke v zgodovini, slovenski zgodovini, ki je tudi zelo pomembna za Novo mesto. Odkritje skulpture in slavnostno akademijo skupaj do samostojne države je priredila novomeška občina v sodelovanju s policijsko-veteranskim društvom Sever Dolenska in Bela krajina in območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo Dolenske. Pred 25 leti smo prišli do samostojnosti, ki je bila zgodovinska želja Slovencev in to imamo še danes. Ne? In zato je to spomnik tudi sporočilo. Držimo, bi rekel, to svojo samostojnost, to svojo demokracijo, in bodimo srečni v naši državi. Naredimo veliko, da bomo lahko živeli lepše. To je en pomemben dogodek za Novo mesto in za celo Slovenijo, pravzaprav za vse prebivalce Slovenije, ki jih spominja na 25 let odločitve slovenskega naroda v samostojni državi. Sama skulptura je simbol povezanosti in enotnosti slovenskega naroda pri tej odločitvi. Poleg dneva samostojnosti in enotnosti ter 25. obletnice osamosvojitve Slovenije so se slavnostno akademijo spomnili tudi 650-letnice ustanovitve Novega mesta.